Pozdravljeni in dobrodošli v oddaji Med notami. Nocoj gostimo zelo prepoznaven glas in pa tudi vodilno osebo zasedbe Orlek, gospod Vlado Porodoš. Lepo pozdravljeni in dobrodošli v studiju. Lepo pozdrav tebi pa vsem gledalcem ETV-a. Sprehodiva se malo po tem, kakšno leto je za skupino Orlek 2015, kako pestro je bilo. Ja, je bilo kar. Je bilo veliko nastopov, izdali smo še knjigo ven, potem predstavljali smo 25 let našega delovanja po celi Sloveniji, tako da je bilo kar pestro. Tudi videospot ste posneli? Tudi videospot. Ja, malo treba zdaj obnoviti, pa kaj na novo narediti, tako da ima še en stik z vdajami, pa z glasbeno dejavnostjo, ne. Tako, 10 albumov, če se ne motim, je že za vami. Mende. In ste precej velik pečat pustili pri publiki. Kako sprejemajo te nove skladbe? Ja, takole je. Ne? Zdaj, prepoznali smo potem, da pač, smo nekje to rodarstvo, to našo dediščino predstavljali, ampak za ta dediščina nekaj izginja, ne, in se porajajo nove problemi in ti problemi so pa glih štof za delati glasbo, ne, tako da je kar kontinuiteta naprej. Tako, poleg problemov je pa ta aktualni videospot opisuje fešto. Je malo veselje, ne. Tako, za nas Zagorjane že tradicionalno Zagorsko noč ste opisali, nekaj posnetkov tudi vključili. Kdaj se pa je pravzaprav ideja za to pesem porodila? Že kar, to so nekaj cajta že, ne? Namreč ta Zagorska noč, že sploh pa recimo so bile tiste velike, ki še ob cesti, ne? Zdaj je cesta tam, to so bili ogromno, to je bilo celo romanje bilo v Zagorje, to se cela Slovenija vedela, da najboljše fešte oziroma najboljši bendi prihajajo v Zagorje, v Šotor in Šotor je bil Takrat je vse ponorelo, celo Zasavje. Ne. So bile trume hodile note in dobesedno res dobila ti slove, se ne zelo dobre fešte oziroma žurke. No in treba se malo tudi na to odzvati. Ne. Malo kot ena parodija, malo hec, malo tako naprej. Nekaj pa je dejstvo, ne. Moraš še tudi promovirati. Ne. Tako da, malo smo tudi to naredili. Tako in predlagam, da si kar pogledamo skupaj videospot za pesem Fešta. Za vse je poskrbljeno, deluje folk razposajeno, lajčov dela na kompjeno.
Sveti Anduh je treba proslaviti, zdraven pa se ga naliti. In če nisi še zadet, od župana dobiš kornet. Orlek pa nabija, da trese se medija. Nišče ni videti opešan, skače folk, kuda je zmešan. Kole smo že nazaj s fešte. Kje pravzaprav raje nastopate? Pred zagorsko publiko ali kje drugje? Je Zagorska kaj bolj kritična? Ma ne vem, mislim vse posod dobro počutimo zaradi tega, ker kopavem. Znam, da vzdušje. Smo čist preprosti, meni ga zvezdništvo ne igramo. V glavnem, gledajo to, da se fajn imamo, da je lušno in nam in publiki, tako da nam je vseeno, ki igramo, ne, tudi kopavem. Nimo, ne vem kakšnih. Rad pa igraš, recimo, pred domačo publiko, ker poznajo, ni treba razlagati dosti, razumejo tekste, ne, sploh tele, ki so recimo precej v dialektu napisane ni treba pa toliko razlagati. Ne. Dost bolj razumejo, pa poznajo tudi dosti več, ne, kot kar recimo nekje okoli. Tako, v Prekmorju? Je pa tudi vaše domače okolje, tudi, ne? Ja, tudi s tem, da je tam včasih problem, da ne razumijo. Včasih treba malo razložiti, zakaj se gre, ker je pač dialekt totalno drugačen, tako da moram. Ampak tudi rad prijem, namreč vejo, s čim se ukvarjam in da nekje še zmeraj čutim tist, da sem Prekmurec in tako naprej in da rad grem, pridem domov obetnice tudi tam radi nastopam, ne. Pa tam mogoče kakšno prekmursko? Tudi v rednem repertoarju imamo, ker nekaj skladb sem naredil tudi prav v prekmurskem jeziku. Namreč, to te nekje moraš, ne, nekaj duša ne da miru, da ne to naredil. In tudi pol, recimo, moji rojaki vidijo, aha, ne, ni samo, da sam knape reklamiral, oziroma v njih pel, ampak da tudi, recimo, domači, oziroma ta materni jezik nekje še obvladaš, ga še čutiš, posreduješ kakšne zgodbe, namreč tudi glasba prekmurska, ne, jaz se precej upiram na to ljudsko pesem, da tudi resno melodije bolj zvenijo v tem slovenskem ljudskem duhu, ne, je pa posebna melodika, ne, je bolj tisto tako, precej nežno, bolj tak melanholično in tako naprej in tudi v takem stilu tudi narediš melodijo. In tako da mi je nekaj ratel in tudi fantje so razumeli in so tudi lepo zraven pristopili oziroma lepo zaigrali to zdaj. Znano pa je tudi, da če greste v tujino, ustrajate, ohranjate slovenski jezik. To pa absolutno in zaradi tega, ker prvič, jaz sem zelo ponosen na slovenski jezik, tudi če nam negovali, bo šlo ven, ne. In tudi sem mnenja, da, recimo, če moram jaz razumeti nekoga, ki v angleščini poje, sem tudi toliko vreden, da me on tudi lahko praša, o čem pa ti poješ, ne? Zakaj bi mogel tist prioritet imeti, kaže, neka angleščina. S tem pa tudi je še nekaj zraven, recimo, ko je kakšen koncert, sej tri četrt ga ne razumeš, tudi če v angleščini poje, tudi buka vamo tamo, to enostavno tudi se ga ne zastopiš celih, njega ne zastopiš, kaj on poje, ne? Tako da, pri nas je to vseeno malo drugače, take buke vseeno ne delamo, ne? In pa, kaj znam, damo velik podarek tem, da je to, da pojemo v maternem jeziku. Kje vse v tujini so že bili? Bom tako rekel,
Edino v Afriki še nismo igrali, drugače na vseh kontinentih. Kakšen izziv oziroma cilj, da bi prišli tja? V Afriko? Ja, kaj pa vem. Ja, seveda, zakaj ne? Zakaj ne? Lahko pohvališ na vseh celinah sem igral. Ne? V glavnem, od Nove Zelandije, Avstralije do Azije, po Evropi, tako tako. Potem Severna Amerika, Južna Amerika, to smo že vse bili. Ne? Tako da... Kje so ljudje bolj odprti za mogoče bolj eksotične jezike? Kaj povem? Nisem nekje. Mislim, vse posod smo dobili v sprejeti bili zaradi tega, ker ti glasbo podajaš. Ne? In pri tej vsej stvari je povdarek, če priješ kam drugam, na ritmu. Ne? Ker tako besedila nekje ne zastopijo, tako naprej, se povemo, v čem pojemo in odkot smo in tako naprej, to je že vse, ampak važen je ritem. Ne? Zdaj, naša muzika je vseeno ritmično zelo taka, dinamična, vesela in tako naprej in to ljudje začutijo. Ne? Vem, ker smo recimo igrali tam v Urugvaju, v Montevideo, smo čakali na ladjo, ki nas je pelala nazaj v Buenos Aires in več kot eno uro je bilo treba čakati. Ne? Smo tam sedeli in to in so začeli fantje inštrumente ven in smo začeli igrati. Pet, ono tretje, narod je plesal, tako da to in je tista ena ura minila, kot bi minil. Ne? Na kot so se naploskali, sem pa kje so povedali, kje še igramo, tako da so še nekateri prišli še na koncert. Tako da, ja, se pravim, če je vesela pa taka dinamična glasba, glasba nimamo, ja. Torej, glasba nosi nek mednarodni jezik, ki ga vsi razumejo tako. In se povezujejo s tem. Kako pa, na primer, doživljate skladbo Nakum, ki je tudi postala neka takšna planinska himna? To pa tudi ima tisti naboj, ne, ta pripadnost Zasavje in tako naprej. Namreč Kum je, kot pravil naš zasavski Triglav, je vezna točka vseh treh zasavskih dolin. Ne. In namreč mi na tem veliko delamo, ne. Nekje, da daš eno identiteto Zasavje in tako naprej. In Kum je bila odlična, idealna točka za to. In tudi meni je zelo všeč Kum in tako naprej. Ga gledam tudi iz hiše dobesedno vsak dan in te vleče ta točka. Ne? In sploh pa, ko priješ gor, ne? In ko se kar razlije pogled, ko priješ na vse strani, je neverjetno, kako je lepo gor, ne? Sploh kako je lepo vreme. Ne? Tako da je tista vezna točka, pa to, da ti dajem tiste čud, pripadnost po krajini. Ne? Tako. No pa predlagam, da se vsi odpravimo zdaj na Kum. Zgodaj sem stal, stvari v rudzah zmetal in jo mahnil direktno na Kum. In cementarne je šlo, megla me bode v oko, prečkam Savo, zaženem se v hrib. V prve rajde so piham, si rokave zaviham, lepo časi jo rijem na vzgor. Nikje mi konca te kraj, za vsako moje ovin, na koncu gozda zagledam. Prešeno grem, se na okroku zrem, po noči nekdo je škarfo razbil. Se je preveč veselil, malo spoti zavil, sicer pa glavno ostal je živ. Voj se name omamja in vsak pas me oblaja, jaz jo pa magam veselo naprej. Čez pot so srne skočile, se v kosti zgubile, je ostalo, telo je vodo dalo, mogoče smreke štrlijo nebo. Še zadnji pukl prehodi, kuh gitarne pohodi, tako prispel sem končno na Kum.
takrat pogled se razvije, oster vitr zavije, rbano plese modro nebo. Sam na vrhu stojim in v dolino strmim, streš pred plinom iščem svoj dom. Jej! Spet smo nazaj v studiju. Ko smo gledali te posnetke, so ugotovila, da se je marsikaj v tem času spremenilo. Tudi kakšen član se je rahlo postaral. Ali pa zamenjal. Vmes stric, na žalost, to je bilo. In kako je sestavljena aktualna zasedba? Ja, večinoma še smere tvori Žlahta, ne? Mm-hmm. pa nekaj naših tlele iz Zagorja, pa še iz Trbolje. No, dva sta zdaj člana izven Zasavja, Bobnar in pa Trobentač, ker pač nismo najdli adekvatne zamenjave. Tako da jedro pa še zmeraj tvorijo domorodci. In se dobro razumete? O ja, ni problema. Kje pa vadite? No, Orleko isto, tako kot je Orlek, še zmeraj smo tam na istem placi. Ne? Se zavre tako, če je kaj novega, da kaj novega delamo, je malo več vaja, drugače pa ne, ker najhuje, ko moramo kakšnega člana zamenjati, pa treba vaditi se na novo, cel repertoar ti pride gor. Ampak tako je, ne moreš drugače. Ne? Tako da, ker se že tukaj zverziran, pa komade veš na pamet, tako naprej, da gre razen se brej, če se kaj zamenje, takrat. Ja. Ali pa če nove stvari delam, takrat pa. Pa tudi je tako ena nova, kaj znam, ko nove stvari delaš, ena tista taka energija, tak adrenalin je, da pač hočeš videti, kako bo se zmenilo, sklep, kako bo to, aranžma, pa tako naprej. Tako da je tisti elan, ne, takrat je. Za stare stvari pa, če treba vaditi izpod, nekaj. Je kakšna pesem, ki jo ste jo morda dali bolj na stran in ste jo kasneje spet začeli igrati, peti? Ja, je, včasa malo menjamo, kaj vzamemo ven iz naftalina, ne, pa probamo, tako da je. Ampak nekje imaš v podzavesti se ti ustalo, ker je tako, zdaj, dokler, recimo, ko smo repertoar, ko pripravljaš, snemaš album, moraš skladbe v nulo zvaditi. Ne? Namreč tako je bilo, ne? Snemalno ure in to drago. Ne? Dalje nikoli ni bilo. Ne? In zdaj, edina zadeva, kar je, kar lahko narediš, da v nulo se pripraviš, da to v en, dva, tri, mi smo znane, potem mi smo v treh dneh posneli kompletne albume in vse živo, ne? Tako da ni bilo sploh nekega problema. Ne? Včasih tudi v dveh popodnevih celo. Ne? Tako smo, ne? Ampak zato se bo mogel skladbo toliko krat prevaditi, pa toliko vaje imeti in sem pa kaj, da ko ti pride tlele gor, skladba takrat veš, da je pripravljen za snemati in smo šli snemati in smo pol hiter, da čim manj stroško bilo. Ne? Tako da to ti pol ustane v podzavesti noter. Malo dvakrat, trikrat ponoviš pa gre.
Ste pa vsak skoraj član pri vas je zelo dejaven, tudi mogoče sam zase in pa tudi v drugih zasedbah, tudi sami nastopate, ne? Ja, takole je. Ja, nekaj, seveda, zakaj ne bi, zaradi tega, ker pač nekaj ima vsak ene še svoje ideje in tako naprej, ker tle ne moramo gledati, ja, tle ne moramo gledati, da recimo Orlek ima eno svojo pot, svojo špuro, ne, in nekaj prilagajamo to, da ni preveč raznovrstno, ne. Tako, ne, te naše fantje pa še, sem pa kaj še kaj drugega imajo in tudi se razvijajo, tako da, to je to. Tako. Sami pa nastopate tudi s svojimi sinovi? Tudi, ti smo na srednjeveško glasbo, pa to igramo, namreč za vse je kriv, ne lahko rečem, da je kriv pokojni Nande Razboršek, ki je rekel, da pač bi bilo dobro, da bi tudi kaj zaigrali tam, ne, da, ni, da ne srednjeveška muzika ne ruhni iz sodobnih zvočnikov, sem pa kaj tega niso imeli, ne. No in je rekel, pa ti se nekaj ukvarja s tem, pa tako naprej, pa daj malo. No in sem proval, otrokom je bilo všeč, ne, pač vitezi, pa tako naprej so še mehni bili, ne, in zdaj, vsi so pač glasbeno šole hodili in nekako smo pol priredili tale, ko je že, inštrumentarje k temu, pa tako naprej, ne. In smo pol začeli tam na Grajskih štorijah igrati na Gamberku. No, ampak smo imeli to nesrečo, ali pa srečo, ne, visno, kako vzameš, da so tudi ljudje, ki so prerejali razno razne te srednjeveške dneve in tako naprej, so tudi okoli hodili in so videli, da pač srednjeveško muziko igramo, ne, in ni velik skupin, ki bi igrali to ulično srednjeveško glasbo, ne, ki je tam 12, 13, 14 stoletja, ne. No, in pa so to, zdaj pa skoraj vsako poletje imamo, še zdaj recimo, smo že tukaj, fanti že zrasli in tako naprej, še zdaj hodimo, tako da imamo skos, ne, skos te zadeve. Tako, se še kdaj morda vidite na kakšnem festivalnem odru? Ja, glih, zdaj recimo 13. februarja je Poprog večer, se pravi, to je dnevje slovenske zabavne glasbe, ki smo, pač dali smo eno skladbo, sicer je malo drugačna, kakor je tipično Orlekova. Je malo drugačna, ampak zelo zanimivo in to tako še senti šlo, rečemo, ne. No in tudi poslušalce, oziroma gledalce ETV-a, tudi če bojo gledali to, naj navije za nas, glasuje, čim bo všeč, ne. To je 13. februarja, tam na televiziji Slovenije bo pač ta vdaja in oziroma ta festival in tam tudi mi nastopamo. Tako. Kaj pa lahko rečeva za skladbo Anduht oziroma praznik? Kako je ta nastala? Ta skladba je nastala zaradi tega, da smo se sami sebi čestitali v 20-letnici, ne? In celo tako smo naredili, da smo, namreč mi smo precej povezani z radio Trbovle bili, ne? Zmeraj smo prve posnetke tjada, da so one prve predvajali, pa tako naprej, ne. In smo kar nekako z njimi, da ne rečemo, ženjeni, ne. No in smo pa naredili tisto čestitko si prav sami, ne, in tako, da smo si lepo sposodili njihove arhivske posnetke, pa tudi ta prva spikerca, ki je bila, ne, ki je že zdaj izdal na penzijono, je prišla, pa je posnela in lepo napovedala nas in tako naprej in smo si pesem Anduht dal sami sebi za 20-letnico. Ne, in tudi album je cel takole zvenel tisti Anduht. Tako da še tudi reklame so vmes bile pa tako naprej, ne, tako na malo za hec smo dali noter in je, kar dober odziv je bil, ne. Je malo drugače, ne, narejeno, ampak je pa to slavje, ne, in tudi vsi, recimo, tle lepo zasavijo, točno vejo, kaj beseda Anduht pomeni in tako naprej. Gre se mi za to, da se precej teh stvari ohrani, za to se gre, ne. Od tega besedišča do fonetike in vse živo. Zato smo šli v to, ker je pa tako zanimiva beseda, ne, ima en takšen res lep pomen in tako naprej, tako da vse posod moramo pol razlagati, kaj to Anduht pomeni, ne. Tako. Pa si pogledamo video spot za pesem Anduht. Zdaj je prišel tisti čas med nas, ko ti veselje pride na obraz.
toliko smeha je ušlo iz nas. Koliko pesmi dali smo med vas. Veliko sveta smo prevarali. Dobro premnogo si zamenjali. Da se ob piksi zamiži. Saj glasba je tista, ki nas gor drži. Gremo špilat med ljudi. Vse smo pojedli, kar ste dali nam. Veselje in pesmi smo vrnili še dvignimo. Saj si v srcu dobro mislimo. Naj ta naša duh nas vse zbrati. In vse spomine naprej. Spet smo z vami. Ne moramo mimo pesmi Adio Knapi.
praktično vsak v Zasavju jo pozna, povezuje z rudarstvom. Kaj vam to pomeni, ta povratna informacija? Ja, meni osebno je, kaj pa vem, je nekaj res tist, kar iz duše prišlo, iz srca, ob vsem tem, kar se je dogajalo, oziroma kaj so te rodovi rudarski skozi vsa stoletja počeli. Ne, namreč moramo vedeti, da to ni normalno delo tako, kot na polje, kaj tazga. To je nekaj specifika, ki nikoli nisi vedel, a boš prišel živ nazaj, tako naprej, ne, in je, se pravi, to je en resni spomenik tem rodovom. In največjo priznanje v njih sem prav od samih knapov dobil glede pesmi, tako da mi je to čizadost. Pa si mislili, da bo ne, tako vpliv? Ne. Mislim, mi smo enkrat na dan zmage celo igrali, ne? Prvič v Zagorju, 9. maja smo igrali prvič in sploh nisem vedel, mislim, kaj smo naredili. Ne? In ko smo skladbo končali, ne, smo povedali, da pač igramo prvič, tako naprej. Ne? In ko smo skladbo končali, je bila tista moreča tišina par sekund, ne, in prav začutil sem je, ne, zdaj, kaj je, kakšen, na kar bi bilo tošen huronski pitje in tako naprej, ne, in pol so me tam po špilju, so me dva penzionista knapa, ga, ne bom se izrazil, kako ste rekla, ne, v žargonu, po knavoskega, pops, dobro si jo izrihtal, rekel, dobro, to je to, rekel, no, sega, meni je bilo to zadost, ni drugih več nenucal, da so sprejeli ti, zaradi katerih je bila pesem napisana, da so sprejeli za svojo, da so res jo občutili in tako naprej, mi je bilo čisto zadost. In tudi Adio Knapi je pesem, ki jo najdeva v zbirki Šlemunga. Tako, ja. Predstavitev boste imeli v kratkem v knjižnici? Tako, predstavitev bo 11. februarja ob 6:30 v knjižnici Mileta Klopčiča v Zagorju. Seveda z nekaj še glasbe zraven, tudi moj kolega Bojan Bergant bo prišel zraven in tudi sin Vito bo pač vodo, to vas ga nafektal. Tako da bomo predstavili to Šlemungo, namreč gre za tri pesnike, pa slikarja, sami domačini, ne? Slikar Milan Razboršek, zaradi katerega je tudi ta knjiga nastala, namreč je podaljšek tiste njegove razstave Ex Knap, kar se mi pa zdelo malo premal, se nekaj lahko še nadgradimo, ker imamo materijal za to, ne? Da še lahko i poezijo in tudi glasbo, še spravimo skup in tako lepo to skup prišlo, tako da je še zraven pokojni Nando Razboršek, Vlado Garantin in pa jaz. Je bilo težko izbrati toliko materijala? Ne, jaz sem šel, niti ne, materijal je še dost, ne, ampak šel sem potem, ker sem gledal slike. On je, na primer, naredil to 21 sliku, ker Božji pot, ne, Božji, 21 postaj, ne, v dnevu križevega pota, se pravi 21 slik iz knapovskega življenja, se pravi od zjutraj, ko stane in tako naprej, gre na ših, pa pride pol zvečer nekaj domov, no in sem probal čist slikam prilagoditi, da vse ima malo smisla, ne? Ta, kaj je že, slikam pesmi, ne? In tako, da se nekaj najdo. Plus tega pa so še nekaj zdrav, smo šli, namreč, kaj, šlo se mi je zato, da ne bi, ker zdaj nekdo, ki ni iz Zasavja, ne? Začne brati, recimo, kar je v slengu oziroma v dialektu, pesem, ni tistega zvena, ne ve, ne. Jaz recimo lahko povem tudi eno anekdoto z tega, ki sem dal moje sestrično delo tudi v knjižnici v Murske Soboti in sem eno knjigo jim podaril. Še predne smo do konca tako ono in oni so to gledali in so rekli, nikaj ne razmemo, evo ga, pa smo bili tam, ne. To mi je dalo misliti, da moramo dati zadevo tako narediti, da boš slišal in ste je pa že glede razlage, kaj že besed, pa to je že Šinkučeva že na tem delu, tako da sanja, da ima neke to povezave, ampak šlo se mi je pa zato, da sliši fonetika jezika, ne? Da se sliši tist, kako to zveni prav originalno. Ne? In sem pa Bogdana Baroviča nafektal, da bi šel in z veseljem pristopil zraven, tako da smo še posneli, pa nekaj še glasbe Orleka, ki obravnava prav to knaposko tematiko, tako da smo za en tak cel paket izdali zunaj, ena taka posebna, mislim,
zaključena celota, katero pa zdaj tudi precej predstavljamo po Sloveniji, po knjižnicah in je, moram reči, zelo dobro sprejeto. Uh-huh. Kaj pa še glede letošnjega leta, kaj je skupino Orlek še čaka nastopi, tujina, ali bote še kaj snemali letos? Da, bomo. Ne, mislim, zdaj, ta skladba, ki je za onem, ne smemo vendati. dokler ni festivala konca, se ne sme predvajati. Mislim, da v takrat smo dve skladbe posneli. Imamo v planu še neki skladbe delati, potem je že nekaj nastopov na obali in tako naprej, tudi za, zdi se mi, da bomo tudi za 1. maj, oziroma konec aprila, ne, tisti 1. majski večer igrali na Rožniku, kako se mi zdi, in tako naprej, glavno mi je kar nekaj. Ne. Nekaj je tudi zanimanje za tujino, tomu še videl, to hitro pride, pa se moraš hitro odločiti. Uh-huh. Pa radi stopite ven v tujino, ali je to... Si morate vzeti čas za premislek. Ne, aki pa. Ni. Nam ni treba tega. Mislim, mi to pridemo, to učpilamo, vse tako, mislim, scenarij čuti. Mm-hmm. Kjerkoli si, ne. Čuti, kako ti igraš, kako izvajaš glasbo. A si, recimo v Avstriji večkrat, ko greš špilati, ne, to je veselice. Šok ne sprašuje niti, kdo ste, kaj ste. Ko enkrat to začne špilati harmonika, on tret gor, ki je razigrano, nobenač ne sprašuje, to je skozi veselje. Je pa res nekaj posebnega ta zven, kombinacija vseh teh inštrumentov. So presenečeni, ko prvič slišijo? Niti ne, ne, ampak glede tega moram pa sledeče povedati. Ne. Pri nas je kakorkoli to se tako zgleda. Vsak, zakaj ima svoj zato? Ne. Namreč, vsa glasba iz vse s tem, kar je noter, je ma, recimo vse atribute za Zasavje. Se pravi, mal moje resko glas, ne, to je mal groba besedila, ne, tudi jezik je takšen. Potem harmonika je tako nacionalni inštrument, pihala imamo tako, v vse treh dolinah je zelo prepoznavna zadeva, tako da vse to nekaj združujemo noter in vse je na podlagi recimo slovenskega ljudskega melosa. Ne. Vse iz tega izhajam, zato da recimo delamo to, kot v svetu pravi world music. Kaj to pomeni? To delamo isto, kar delajo recimo Irci iz svoje glasbe in jo izvažamo. Ne? Mi nimamo nad slabi, celo še boljše meloskone, ne? Ampak nas kukaj, da ne malo sram, da nas je malo 2 milijona, pa dobro, to nas je dost, kaj nas, ben je rekel, da nas je tako malo. Ne? Kaj, to, da se na nekšno majhnost zgovarjamo, se mi zdi, da je to dobesedno ker strah pred uspehom, ne? Ker je pri Slovencih zelo, tudi na vseh področjih, tudi na športu, ne? Se več, kaj vidim, je kar strah zmagati. Ne? Ni to res. Mi smo glasbeni narod, izredno lepo melodiko imamo in zakaj naj bi to predstavljali celem svetu. Mi točno to delamo. Uh-huh. Že prej smo videli pri Anduhtu, da ste 20 let lepo obeležili. 25 let, morda kako slavje? Ne, se 25 letnice je že bila. Smo izdali Unterzug, se to ja, predstavljamo. Ne? No, mi smo recimo šli, pa smo posneli ta album, živo, bolj akustični in smo šli na Razbord, tlele, nad izlakami gor in smo tam pod Kozovcem posneli celo odajo, ki je bila televizija predvajala, album smo iz tega naredili, tako da je bila pa veselica, uhuhu. Uh-huh. In leto, ki prihaja, bo nebaš tudi še zelo veselo. Bobo. Mi vam želimo, da bo zelo uspešno, tako na festivalu, kot na predstavitvi knjige in upamo, da se še velikrat vidimo tule ob izdaji novih skladb, videospotov in tako. Hvala lepa, z veseljem se bom odzdravil, se pravi, tle šlemo ga lahko pride čim večjem številu, tudi televizijski festival lahko spremljajo, pa tudi navijajo za nas. Tako. Ja. Najlepša hvala. Prosim, ni za kaj. Mi pa se poslavljamo z videospotom Adio Knapi. Hvala lepa za vašo pozornost in nasvidenje. Thank you.
srno zapad. Za njim ostal bo spomenik na trgu in ob njem zarustan hud. Dom Frca ne bo vozila kolma na štacijon, ampak bo otrujena krasila na oazen. Sem krampo bo zamrla in kamerati se bojo rešli. Nekam kot muzej se bo zadigal, štil bo pljuvan herz. Doclej bo štrajke delal in do Fordinske klev. Doclej bo fano nosil, ko kakajer bo mrl. Zadnji zajbrc bo na pritop, znajdo z njim omar bo še spomin. Pistolet je roza rodom, grizel do zemljo. Pistolet je roza rodom, preklinjal po zemljo.
Adijo, knape.